Namen dogodka je bil predstaviti godbo na bolj zabaven način in obiskovalcem ponuditi pester glasbeni spored. Tokrat pa smo se odločili, da poskušamo predstaviti se naši publiki, se pravi domačinom, sevničanom, v malo drugačni obliki in seveda izkoristili tudi priliko, da povabimo naše prijateljske godbe iz sosednjih občin, celo tudi iz Hrvaške, iz Malega Lošinja, kjer smo gostovali. Godbo Sevnica sestavlja 50 članov in je že 35 let v nespremenjeni sestavi. Godba čez leto naredi približno 30 nastopov, protokolarnih za občino in pa seveda tisto, kar je v naši domeni. Zelo se veselimo dveh velikih koncertov, ki jih imamo na leto, in sicer koncert ob dnevu državnosti in pa bi rekel kar odmeven koncert ob Božiču, božično-novoletni koncert. Za zabavo in ples pozno v noč je poskrbel ansambel Dori. Tako starejši kot mlajši pa so bili navdušeni nad dogajanjem.